pripravljena? Ja. A imaš aplikacijo naštimano? Zmenjeno. Družba, živja, nahajamo se v začasnem bivališču. Saj sem vam pred enim letom, mislim, da razlagal, kako se bomo kmalu preselili in podarili ta staro bajto. No, in zdaj smo tlele začasno med tem, ko ta staro bajto rušijo. In ker imamo tle veliko, ful enega prostora, ki ga je treba pucati, smo si omislili novega robota, ta novo Roombo 980. Tukaj je škatla, evo, Roomba 980. Ima priložena celo dva tista virtualna zidova, s katerima lahko omejimo, kam bo Roomba šel. Ta je ful brihten, ima celo neke nove senzorje, tako da si menda zna ogledati prostor, kam bo šel. Ta ful hud software, izboljšan. In za povrh se pa zna priklopiti še na Wi-Fi omrežje in ima svojo aplikacijo za iPhone, ki jo tlele poganjava midva na iPadu, s katero in s to aplikacijo lahko zalaufamo robota, ali mu pa tudi naštimamo urnik, kdaj naj se sprehodi po stanovanju. Tule so preference, tule je tedenski razpored in še razne funkcije. In zdaj je bil že nekaj ur na polnilni postaji in je baterija, mislim, da dovolj polna in pripravljena, da ga lahko prvič poženeva za test. A ga bova? Dajva ga. Ajde, pritisnem na gumb in že, evo ga! Glej, kako uboga. A si ti videl to? Dobre, gremo. Zdaj se prvič orientira v prostoru in že potuje. Ja, nič. Dajmo ga zdaj pustiti. Pa ga pustimo, naj malo dela, naj mečkam spuca. Naj se razgleda prvič po našem stanovanju. Pejt, Roomba, pejt! Dej, se sej! Pa kam je pa šel? O, Madonna. Dajmo ga poklicati nazaj. Tule mu prekinemo trenutno nalogo, ali naj nadaljuje, ali naj konča z delom in naj se vrne domov na polnilno postajo. Pridi. Evo. Dobro, on ve, kje je doma. Bo našel domov, bo. Pejt. Takole. In hvala lepa, naloga je opravljena.